Živjo, sem Jana Pristovšek in spet sem z vami. Jaz sem posnela že kar nekaj videov, ampak mislim, da še nikoli nisem imela tako velike želje, da povem nekaj smiselnega, nekaj, kar vam za trenutek, dva ali tri olajša življenje. In mislim, da tudi nikoli nisem imela še tako manj možnosti, kot jih imam danes. COVID je v zadnjih 2 letih terjal svoj davek. Kar se tiče telesne izčrpanosti, kar se tiče čustvene, psihične izčrpanosti, in zdaj je tukaj Rusija in Ukrajina. In vse skupaj se dogaja zelo blizu nas. In ljudi je strah. A jih je upravičeno strah, ali ta strah koristi, ali ta strah pomaga? Ali se da spremljati situacijo brez strahu? To vam bom jaz danes poskušala razložiti. Ko jaz spremljam to, spremljam z zaskrbljenostjo. Vendar v meni ni strahu, ki bi me hromil, zato ker ta strah mi ne pomaga. V meni pa stane moč in jeza. Ampak še vedno v takšni količini, da jo jaz obvladam in ne obvladuje ta mojega življenja. Kaj pa narediti, če strah, jeza ali nemoč se razraste do te mere, da praktično skoraj ne funkcioniramo več. Jaz sem šla zdaj zelo na drugi konec, se pravi, praktično ne funkcioniramo več, vmes je cela paleta. Strah je sporočilo, da se v nas ali v naši okolici dogaja nekaj, na kar je treba biti pozoren. In to je namen strahu. In potem mora strah oditi. Strah mora oditi. Ne smemo ga kopičiti, ne smemo ga shranjevati, ne smemo ga hraniti. In s čim mi ta strah hranimo? Prvič s tem, da se ga ne znamo znebiti in ta strah z umom v naši notranjosti povzroči, da se mi še bolj vržemo v to. Namesto da bi strah odstranili, gremo v strah in ga še polnimo. Polnimo ga s tem, kar preberemo v časopisih, poslušamo vsake novice in potem začnemo delati lastne scenarije. Če to ni dovolj, potem beremo scenarije drugih ljudi. In tako se začne vrtinčiti krog večjega in še večjega in še večjega strahu. In ta strah v nas podrine občutje naše notranje moči. Izpodrine občutje vrednosti, izpodrine občutje, da zmoremo, da smo na varnem. In naenkrat se lahko znajdemo pred situacijo, kjer praktično nimamo ničesar več, česar bi se oprijeli. Strah tako ohromi, da odpove razum. In takrat se nekontrolirano sprožijo v nas procesi, ki jih ne moremo ustaviti, zato ker jih je preveč. Kaj bi vam jaz rada danes povedala, je to, da uravnovesite. Poglejte, začutite, koliko vas je strah. In potem se ustavite in si recite, ok, strah me je, kaj lahko naredim? Nič ne moremo narediti in tukaj nastopi nemoč. Ali meni ta nemoč koristi? Ne, mi ne. Ta nemoč jemlje meni moč in je ne rabim. Ne rabim je, nočem je, zato ker jaz vem, da sem v sebi dovolj močna, dovolj sposobna, da znam skozi življenje sprejemati prave odločitve, znam korakati na pravi način. Torej ta nemoč mi ne koristi in se je hočem znebiti. Kako se je znebite?
Vi, kdor spremlja moj, če spremljate moje delo, veste, da jaz zelo veliko delam z notranjim otrokom. In če imate svojega notranjega otroka, potem tega notranjega otroka potolažite. Usmerite pozornost, čas, energijo v to, da potolažite, da daste na varno, da mu omogočite varnost. Omogočite varnost temu notranjemu otroku, tej deklici, temu dekletu, tej ženski. Lahko odpeljete vse ostale, ki se bojijo, ki so nemočne. Naredite to. A veste zakaj? Zato, ker boste s tem dvignili frekvenco svoje energije. In ko dvignete frekvenco svoje energije, takrat pošiljate svetlobo in ljubezen. Svetlobe in ljubezni ne moramo pošiljati v strahu, nemoči in jezi. Ampak šele takrat se sprožita, ko mi ta strah, nemoč in jezo zmanjšamo. Takrat pride ta na dan svetloba in ljubezen, če že želite to tako imenovati. Na drugi strani nemoči je jeza. In jeza je bistveno, bistveno boljša od nemoči. Zato poiščite svojo jezo. Bodite jezni v sebi. Bodite jezni v sebi. In stavke jeze govorite v glavi. Dajte si duška. Dajte to jezo, izrazite jo, ne potlačite, vendar ne na ven. Izrazite jo v sebi, dokler ne bo ostalo od nje nič več. In takrat se zmanjša strah. In takrat se poveča ta svetloba in ljubezen. To, kar mi hočemo oddajati v kolektivno zavest. In to je največ, kar lahko trenutno naredimo. Mi ne moramo iti v Ukrajino in je braniti. Lahko pa naredimo to, da zmanjšamo strah v nas. To lahko naredimo. In ko bomo zmanjšali strah v nas, bomo občutili svojo notranjo moč. Bomo občutili, da ne vemo še kako, vendar bo vse v redu. Vse bo v redu. In ne bo vojne. In to se bo končalo. In takrat se mi lahko potem zamislimo, koga mi občudujemo. Ampak to bo že naslednja tema. Zdaj se osredotočite nase in si povejte, da ne vemo še kako, ne vem še kako, vendar bo vse v redu. Vse bo v redu, vojne ne bo, vojna se bo končala, vojne na našem ozemlju ne bo. In želim se znebiti nemoči, želim se znebiti jeze, želim se znebiti strahu, zato ker nobena od teh stvari mi ne koristi. Na varnem ste, vse bo v redu, boste videli. Ne dovolite umu, strahu, demonom. Na varnem ste, poiščite svojo moč, začutite zaupanje vase in radi se imejte. Srečno!